Pozdravljeni. Preden sem prišla sem, sem v bistvu znala zelo malo oziroma poznala zelo malo podatkov o hipnozi. Tukaj sem pa v bistvu dobila zdaj osnovna orodja, veščine, s katerimi bom, verjamem, da v bodoče lažje komunicirala z drugimi, lažje predala svojo zgodbo oziroma v vsakdanjem življenju dosegla svoje cilje.